pomočniku v tehnoloških procesih. V času izobraževanja dijaki pridobijo temeljna strokovna znanja z področja strojništva in tehnologije. Naučijo se rokovati z manj zahtevnimi stroji kovinske industrije, jih vzdrževati in upravljati. Dejavnosti, kot so vrtanje, piljenje, brušenje, kovanje, odrezovanje in varjenje različnih kovinskih materialov, se pojavljajo skozi večino časa praktičnega usposabljanja dijakov. Avtoserviser. Med najbolj pogosta opravila pri izobraževanju za avtoserviserja sodijo osnovni servisni pregledi, vsa vzdrževalna dela na motorjih, pregled podvozja, pregled zavornega sistema, kontrola mazalnih sredstev, tekočin, filtrov ter kontrola izpušnih sistemov. Mehatronik operater. Poleg splošno izobraževalnih predmetov si dijaki med šolanjem pridobijo temeljna znanja iz mehanike, pnevmatike, hidravlike, robotike, elektrotehnike in elektronike. Poklic mehatronik operater združuje poklice v strojništvu in elektrotehniki. Lahko bi rekli, da je mehatronik zdravnik za robote. Oblikovalec kovin orodjar. Dijaki v času šolanja usvajajo znanja pri splošno izobraževalnih predmetih, a poudarek je na njihovem praktičnem izobraževanju, kjer se učijo različnih postopkov ročne in strojne obdelave odrezovanja, preoblikovanja in spajanja kovin in nekovin. Na modernih obdelovalnih strojih, kot so stružnice, reskalni in brusilni stroji, oblikujejo različne kovine in izdelujejo različne kovinske izdelke. Metalurg. Veda o lastnostih materialov ter o načinu njihovega preoblikovanja je osnova izobraževanja dijakov za poklic metalurga. Učijo se o posebnih orodjih in strojih, ki se uporabljajo v metalurški proizvodnji. Dijaki, ki se izobražujejo za ta poklic, spoznavajo talilne peči, valjarniške proge, livne naprave, kovaške stroje in peči za toplotno obdelavo. Pridobijo si različne ročne spretnosti, brez katerih v tem poklicu ne gre. Elektrotehnik. V 4-letni izobraževalni program za elektrotehnika se lahko vpiše vsak, ki je uspešno končal osnovno šolo ter želi spoznati lastnosti elektrike in postati strokovnjak zanjo. Program omogoča seznanjanje z materiali in elementi z področja elektrotehnike in elektronike ter spoznavanje orodij, strojev in naprav, ki jih elektrotehniki uporabljajo pri svojem delu. V času šolanja se dijaki in dijakinje usposobijo za načrtovanje električnih sistemov, ki jih pri praktičnem pouku v vrhunsko opremljenih novih učnih delavnicah tudi izdelajo. Tehnik računalništva. V 4-letni izobraževalni program za tehnika računalništva se lahko vpišejo vsi učenci in učenke, ki so uspešno končali osnovno šolo in jih veseli delo z računalnikom. Jedro predmetnika so predmeti, pri katerih se dijaki in dijakinje učijo o delovanju elementov računalniških sistemov in spoznavajo osnovne elemente programske in strojne računalniške opreme. Kdor želi po osnovni šoli nadaljevati izobraževanje na srednji šoli Ravne, da bi postal strokovnjak na področju računalništva, bo v prostorih nove, najsodobneje opremljene srednje šole Ravne deležen osebne podpore, svetovanja in predvsem prijaznosti na vsakem koraku. Strojni tehnik. Delovna področja strojnega tehnika so raznovrstna in široka. Največkrat so to dela, ki so povezana s konstruiranjem in projektiranjem posameznih strojnih delov, orodij in priprav za proizvodnjo v kovinski industriji. Glavni delovni pripomoček strojnega tehnika je računalnik, na katerem snuje in konstruira enostavne elemente. Torej se morajo bodoči strojni tehniki naučiti računalniških tehnik risanja in branja tehnične, tehnološke in druge dokumentacije. Usvajajo principe delovanja mehanskih, hidravličnih, električnih, elektronskih in drugih krmilnih sistemov. Zato je eden najpomembnejših ciljev izobraževanja obvladanje numerično vodenih, najsodobnejših obdelovalnih strojev, s katerimi v prenovljenih, vrhunsko opremljenih šolskih delavnicah dijaki in dijakinje oblikujejo in preoblikujejo kovinske materiale, kot so legirana, nelegirana in specialna jekla. Na srednji šoli Ravne ustvarjamo okolje, ki spodbuja kreativnost, omogoča osebni razvoj, napredovanje in predvsem znanje, s katerim bodo bodoči strojni tehniki poklicno uspešni. Metalurški tehnik.
Metalurgija nedvomno predstavlja izjemno pomembno gospodarsko panogo v naši državi. Srednja šola Ravne po 20 letih ponovno razpisuje program srednjega strokovnega izobraževanja za poklic metalurškega tehnika. V času izobraževanja si dijaki in dijakinje poleg znanja splošnih predmetov pridobijo znanja in veščine z področja metalurgije. Do zaključka šolanja in pridobitve izobrazbe morajo dijaki in dijakinje uspešno opraviti vse splošno izobraževalne predmete, obvezne in izbirne strokovne module, obveznosti pri praktičnem usposabljanju z delom, interesne dejavnosti in poklicno maturo. Zaposleni na srednji šoli Ravne in zunanji strokovnjaki ter mentori z področja metalurgije skupaj načrtujemo kariero posameznika in mu omogočamo razvijati sposobnosti na delovnem in osebnostnem področju.